Ko nas presenetijo slabi časi, ostanejo prihranki naša streha nad glavo. Žal lahko vaše prihranke oslabijo nizke obresti in visoka inflacija. Ko iščete dober načrt za prihodnost, izbirajte odločne, a premišljene korake. KD skladi ponujajo varčevalni načrt, s katerim boste z mesečnimi vplačili na preprost in pregleden način lažje uresničili svoje cilje. Imejte dober načrt. Varčevalni načrt KD skladi.